Drugo vprašanje. Zanima me obrazložitev stanja varikokele in hidrokele. To je problem na modi, s katerim sem bil lani poleti diagnosticiran. Za to stanje ne obstaja razlage vzroka in me zanima, če veste o tem morda kaj vi. Od dneva diagnoze je že skoraj leto dni in spet se mi pojavlja bolečina. Nekje sem zasledil, da je morda povezano s stresom. Variokela nastane takrat, kadar pride do pretirane razširitve ven, ki potekajo iz mod nazaj v trebušno votlino. Iz tega je moč sklepati, da ima oseba, ki ima tako diagnozo, tako težavo, se pravi razširjene vene in s tem seveda omejen pretok krvi ali pa kroženje krvi v modih ali pa med trebušno votlino in modi, v trebušni votlini močno povečan pritisk. Kar pomeni, trebušna votlina je sistem, ki ima en tlak, zdaj moda so pa dislociran del, se pravi za razliko od žensk, ki imajo jajčnike znotraj trebušne votline, imajo moški glih zaradi tega, ker mora imeti, če hoče opravljati moško funkcijo, da urejuje nered, močnejši nered in da zna in da je sposoben biti bolj močno agresiven, se pravi, da uporablja tretji Newtonov zakon fizike za reševanje problemov veliko bolj pogosto kot recimo ženska. Ima moški moda izven trebušne votline, kar mu omogoča, da moda kot zelo občutljiv organ, kar ve vsak moški, ki se je že kdaj udaril ali pa so ga udarili v ta del telesa, da je ta organ izjemno občutljiv na pritisk in tudi je bolečina, ki jo začutite, ko pride do neprimernega pritiska, izjemno močna in hromeča. Da je izločen iz trebušne votline glih zaradi tega, da mu trenutno ali pa dinamično povišan tlak v trebušni votlini ne škoduje. Seveda problem pa nastane, če ima oseba kronično povišan tlak v trebušni votlini, kar pomeni, da pa ta tlak vpliva na to, kako se bo kri iz mod vračala nazaj v trebušno votlino. Ker je v samih modih nižji tlak, ker so zunaj, znotraj mod je višji, znotraj trebušne votline je pa višji tlak, pride do večjega pritiska in more kri iz mod, če želi se vrniti nazaj v trebušno votlino, dvigniti svoj krvni tlak, se pravi, se pritisk krvi dvigne nadpovprečno in potem pride seveda, če hoče iti iz mod nazaj v trebušno votlino, se potem žile, ki so zunaj trebušne votline zaradi pomanjkanja protipritiska razširijo. In seveda kronično povišan tlak v trebušni votlini lahko potem pripelje do stanja, kot je variokela, ker enostavno je povratek krvi iz mod nazaj v trebušno votlino močno otežen. Lahko si to predstavljate, da ta kri, ki želi iz mod ali pa mora iti iz mod nazaj v trebušno votlino, je v podobni situaciji, kot če hočete recimo na tokijski podzemni železnici se zriniti v skoraj popolnoma nabit vlak podzemne železnice in vas mora sprevodnik, pa te pomočniki, ki jih imajo na postajah, vas v bistvu porine noter, zato da v času prometnih konic v vlake stlačijo čim večje število potnikov in tukaj je podobna situacija. Sprav rešitev z vidika AIQ metode, da zmanjšate in postopoma tudi odpravite problem variokele je, da se v bistvu učite potrebno, da zmanjšate povprečen tlak v trebušni votlini, kar pa je spet povezano s tem, da ste sposobni primerno s svojimi čustvi, svojo kinetično energijo vplivati na okolje in urejevati tisto, kar vam dviguje notranji pritisk. Notranji pritisk dvigujemo pa s tem, kadar se znajdemo v situaciji, ki nas moti, ovira, ogroža in omejuje. In če znamo takrat zaradi primerne čustvene zrelosti in učinkovitosti iti v
sproščanje da to energijo, ki jo imamo v trebušni votlini, namenjeno s tem, da vplivamo na zunanjo, na okolico skozi izražanje čustev, dejanja in vedenje, ter s tem vplivamo na okolje, da spremeni in nas začne manj motiti, ovirati, ogrožati ali omejevati, se potem dinamično, posledično temu zniža tudi povprečen tlak v trebušni votlini in potem se tudi vstop krvi nazaj v trebušno votlino izboljša in potem pride ta pritisk na širjenje ven, ki jih nabrekne na ven, se zmanjša. Se pravi, podobno, kot če bi vstopali v vlak, ki ni nabito poln, ampak je samo še poln, ali pa je tudi že, recimo, ko greste spat, na pol prazen. Ker če pa moški zaradi kronične zakrčenosti, senzorne amnezije, senzorne utajenosti, nezmožnosti, da se zaveda, v kakšnem stanju je njegova trebušna votlina, ne more definirati, kaj ga kronično moti, ovira, ogroža in omejuje, je pa v bistvu tako, da tudi ko gre spat, je kronično napolnjen vlak, zaradi tega, ker potniki enostavno ne izstopajo iz vlaka in se vozijo skozi tem vlakom kronično okrog, in pa vsakdo, ki hoče noter priti, enostavno nima prostora in more pa siliti noter in riniti noter, in seveda se potem lahko vene, ki grejo iz mot nazaj gor v trebušno votlino, morajo razširiti. Zdaj, kri, ki gre pa iz trebušne votline v moda, je pa itak z višjim tlakom in gre iz področja višjega pritiska, se pravi trebušne votline, v področje nižjega tlaka, to so moda, in tam teh problemov ni. Ko gre pa nazaj iz nižjega pritiska v višji pritisk, je pa seveda tako stanje popolnoma fizikalno logično in se ga da z primernim učenjem in dvigom čustvene zrelosti, občutka, dviga učinkovite uporabe agresivne energije, ter seveda tudi potem urejanje partnerskega odnosa, postopoma urediti in odpraviti vzrok za variokelo. Pa je pa še hidrokela. Hidrokela je pa nabiranje tekočine v mošnji, ki nastane zaradi slabšega odtekanja limfe iz področja mot in okoljnih tkiv. Zdaj, že potem, kar sem prej razlagal za variokelo, je tukaj podobna zgodba, samo da pač ni vezana na kri, ampak je vezana na limfo, ki pa deluje po identičnih principih pritiska, ker pač tako kot kri je tudi limfa tekočina, ki se more ravnati po zakonu o pritiskih, se pravi, tekočina gre iz področja, kjer je pod visokim ali pa višjim pritiskom, v področje nižjega pritiska lažje, nazaj iz področja nizkega pritiska v področje visokega pritiska pa težje. In seveda je zdaj, če ima oseba spet kronično povišano napetost v trebušni votlini, ki se je seveda očitno tudi ne zaveda, in ker se je ne zaveda, je tudi ne more odpraviti, potem tudi, se pravi, tekočina v moda iz visokega v nizki pritisk gre, nazaj gor pa ne, in se potem pride do zatekanja oziroma nabiranja te tekočine v modih, ki pa seveda potem tudi otežuje normalno funkcijo in normalno uporabo ali pa hojo, sedenje, gibanje, in v bistvu naredi to, da osebo nekaj, kar je tipično moškega, se pravi moda, začnejo vedno bolj motiti in spravljati v nefunkcionalno stanje, se pravi utrujati. Bolečina ga utruja, ga muči, in seveda tukaj potem dobite lahko tudi stanje, ker se vprašate, okay, zakaj glih moda, ne? In tukaj je pa lahko dodaten razlog, zakaj imate ta dva stanja, tudi to, da dejansko je vedenje in način življenja in odnosi takšni, da dejansko vam funkcija ali pa popačena funkcija, nepravilna funkcija
vodi v spremembe strukture na področju, ki je tipično moško, se pravi moda. Torej, tukaj lahko gledamo na to, da vaša funkcija ima težave vezane na moškost, vezane na moško vedenje. Lahko je tudi vezano na to, da zaradi slabih izkušenj, ki ste jih imeli z očetom ali pa z njegovim očetovskim vedenjem v svojem otroštvu, imate razumljiv in popolnoma objektivno logičen odpor do tega, da bi bil sam oče, ker potem pride lahko do ponovitve enakih odnosov, zaradi katerih ste bil sam v toksičnem okolju ali pa v travmi. In potem lahko pride do tega, da oseba enostavno na podzavestni ravni razvije močen odpor do tega, da ne bo takšen, kot je bil oče, ali pa da ne bo isti kot oče. In najbolj učinkovit način, da niste oče, da se ne vedete kot oče, da niste oče. In seveda lahko tukaj tudi iščemo možen razlog, ne pravim, da je nujno povezan, ampak pogosto so težave z modi, vezane na to, da ima oseba skozi bolj konkretno analizo preteklosti in odnosov, se pokaže, da dejansko noče imeti kvalitetnega ali pa ne sme pravilno ali pa normalno uporabljati moški organ kot so moda, zaradi tega, ker noče iti v očetovski odnos, čeprav na zavestni ravni to lahko si tudi želi, ali pa pogosto tudi seveda ne. Tako da za obe stanji je z pogleda AIQ metode priporočljivo, da se lotite konkretno spreminjanja ali pa zmanjševanja senzorno-motorne amnezije, oziroma v tem primeru bi rekel, da že celo govorimo o senzorno-motorni odtujitvi, ki vam onemogoča, da zaznate in začnete zavestno vplivati na tlak v trebušni votlini, s katerim boste potem lahko odpravili, po mojem mnenju, glavni razlog za obe stanji, in to je kronično povišan pritisk znotraj trebušne votline, ki potem negativno vpliva na kroženje tako limfe kot krvi med trebušno votlino in modi, in na ta način bi potem počasi spremenil razmerje med pritiskom v trebušni votlini in v modih, in nižja, ko bi bila ta razlika, seveda dinamično govorim, ne da zdaj da nimate nikoli povišen tlak v trebušni votlini, ampak da se spreminja, da je pač višji takrat, ko je potrebno nekaj narediti takega, kar zahteva večjo obremenitev, ker je večji stres, in potem pa, ko ta skozi stres problem uredite, pride do sprostitve in potem se tlak v trebušni votlini zniža in potem je cirkulacija in izmenjava tekočin, tako krvi kot limfe med modi in trebušno votlino boljša in se potem tudi problem uredi. Tukaj je tudi verjetno bo treba delati tudi na področju odnosa do ženske, se pravi tukaj je področje AIQ odnosov, ker v bistvu ženska ima to sposobnost in moč, da lahko dovolj umiri stanje v notranjosti moškega, seveda pa samo takrat, kadar ona to hoče ali pa želi. To je pa takrat, kadar se moški vede dovolj odgovorno, spoštljivo in sprejemljivo do nje, da ga ona v bistvu želi pomiriti, sploh recimo, ko je dneva konec, ko je delo opravljeno in moški zaradi svoje impulzivnosti ima še zmeraj povišan tlak v trebušni votlini, in ona ga takrat lahko s pogledom, z dotikom, z odnosom mu da vedeti, da je pomemben, da ga želi, da ga potrebuje, da ga rabi in da je dovolj njegova vloga dovolj učinkovita, da se ona ob njem počuti dobro, da skozi on s tem, ko on s svojim visokim tlakom in sposobnostjo, da urejuje nered, poskrbi zanjo, da nije ni strah, je potem ona tudi želi in poskrbi, da se on pomiri in se s tem pripravi na nov dan, na novo
serijo problemov. In v takem primeru se tlak v trebušni votlini kvalitetno zniža in potem seveda tudi vsi sistemi, ki so vezani na to, delujejo bistveno bolje kot prej.